Pozdravljeni, sem Natalija Ručigaj, stara sem 54 let in delam z mladimi. In ravno zaradi tega, ker potrebuješ ogromno energije, volje, elana in predvsem dobro počutje v svojem telesu, kar pa trenutno se ne počutim, sem se prijavila na to preobrazbo. Rada imam hribe. Hribi so mi nekaj najlepšega. In lansko leto sem si kupila vso opremo, vendar na žalost ostaja v omari. Ne morem zapeti hlač, bunda je preozka in zaradi nakopičenih kilogramov tega ne morem obleči. Trenutno sem v obdobju menopauze, začela so me boleti kolena, imam povišan krvni tlak in trenutno sem v slabi kondiciji zaradi previška kilogramov. Zavedam pa se, da se vse te težave lahko odpravijo z ustrezno prehrano, kar mi je, in ustrezno športno aktivnostjo. Večkrat sem se lotila različnih metod hujšanja, diete so mi vse poznane, kilogrami so odšli, vendar potem, ker sem imela pomankanje časa in spodbude, so se kilogrami vrnili. Torej, razlog za pridobivanje moje telesne teže je tudi čustveno prenajedanje. Saj sem v trenutkih, ko sem bila sama, ko je bilo veliko stresa, ko v odnosi v okolju, v družini niso bili takšni, kot bi želela, je hrana postala moja prijateljica. In zaradi hrane so se potem tudi kopičili kilogrami in moja želja je, da ta vzorec spremenim. Najbolj nesrečna sem, ko odpreš omaro in vidiš oblačila, ki ti niso več prav. Želja je, da bi jih oblekel in vem, da to zmorem in čez 2 meseca bo uspeh. Po končani preobrazbi želim postati ponovno jaz, takšna, kot sem bila pred pol leta, vesela, z energijo, katero so vsi opazali. Imela sem se rada, športno sem se ukvarjala in ta preobrazba, mislim, da je tista pikica na moji poti, ko bom prišla do trenutka, kjer se mi kilogrami oziroma določeni problemi ustavijo, da mi bo ekipa s Tamaro na čelu pomagala, da naredim ustrezen korak in postanem ponovno jaz, tako kot sem.